pred davnimi, davnimi časi je na gričku nad majhnim mestom stal grad. Morda se na prvi pogled sliši kot pravljica, vendar gre za resnično zgodbo. Zgodbo o mogočnem, skrivnostnem, pa tudi nesrečnem gradu, ki je omogočil nastanek štajerske prestolnice in dal mestu tudi prvo ime. Če bi vas pred kakšnim tisočletjem pot zanesla na območje današnjega Maribora, bi se znašli sredi doline, prekrite s travniki in gozdovi, ki jo strani varujejo hribovja. Vendar pa nas še posebej zanima tale hrib. Skoraj 400 metri nadmorske višine, ravno prav visok, zaveten in naravno utrjen, da je bil odlična izbira za postavitev utrjene trdnjave, novega sedeža podravskega mejnega grofa. Grad je bil na piramidi postavljen mogoče malo po naključju. Izbrali so pač en izmed gričev, ki so zapirali vhod v Dravsko dolino. Namreč v 10. stoletju, ko so Mađari vdrli panonsko nižino in to dirali v frankovsko državo, v tem primeru v današnjo Koroško, po Dravski dolini, so jih pač za temi utrjenimi postojankami, kot je bil grad recimo na piramidi, preprečili ali pa saj bistvo lahko javljali bistvo to, da se mađarski do recimo na Koroško bliža. Zgodovinari predvidevajo, da so priprave zahtevale precej več časa kot sama gradnja. Odpreti so morali kamnolome, zagotoviti zadostne količine peska in apna ter izkopati temelje. Najpomembnejše pa je bilo prav odkritje lastne zaloge vode. Tako bi lahko rekli, da je za nastanek Maribora posredno kriv prav stari grajski vodnjak, ki se je kot edini element gradu v celoti ohranil vse do danes. Da je bila piramida resnično premišljena in nedvomno tudi najboljša izbira, priča dejstvo, da je že od rimskih časov bil tik pod gričem tudi najugodnejši prehod čez reko Dravo. Ta vzpetina, piramida, je bila seveda najbolj primerna za en tak monumentalen grad, ki je bil dejansko res rezidenca, vojaško in upravno središče, kakršnega pravzaprav ne najdemo od Ptuja pa mogoče do nekje Koroške. Grad na piramidi je dal osnovo za to, da je potem pod njim nastalo naselje. Čeprav z razliko od Ljubljane pa Ptuja recimo, grad nima tiste osrednje funkcije, da bi mesto nastalo ob njem, namreč bil je predaleč od reke, ne? Zato je naselje nastalo ob reki. Čeprav gradnjo utrdbe zgodovinarji uvrščajo v 11. ali začetek 12. stoletja, pa natančen datum njenega nastanka ni znan. Prav tako še vedno ni razjasnjeno, ali je Mariborski grad dal postaviti koroški vojvoda Bernard Španheimski ali pa že njegov oče Engelbert. V začetkih gradu na piramidi pravzaprav ne vemo veliko. Ta zgodba je nekako še vedno zavita v megle zgodovine, ampak na podlagi teh ohranjenih zgodovinskih listin in pa nekih domnev lahko z neko dokaj verjetnosti rečemo, da je ta grad nastal tam okrog leta 1100. In sicer takrat, ko je vojvoda Bernard Španheimski nekako se odločil, da prav tu na območju današnjega Maribora zgradi, bi rekel, sedež svojih posesti. Thank you.
Zagotovo pa je grad varoval Dravsko dolino vsaj od leta 1164 naprej, ko se kot Castrum Markburg omenja v darilni listini, s katero ga je Bernard prepustil v lastne čaku otokarju. Grad na piramidi je bil, bi rekel, v slovenskem merilu med največjimi gradovi, kar jih je nastalo tam med 11. in 12. stoletjem. Bi rekel, to je bil grad, ki je bil kar dvakrat, celo trikrat večji, mogoče od ostalih gradov, ki jih tu poznamo. Šlo je za izrazito rezidenco. Ne? Tu srečamo eno ogromno palaci, eno seveda stavbo, kjer je bila pretežno namenjena nekim stanovanjskim prostorom, pa bi rekel pritličju, mogoče s hrambam živil. Vse skupaj obdajalo ono veliko obzidje, pa še en stolp, ki je bil tudi ne samo bi rekel neka vojaška utrdba, ampak tudi nek statusni simbol, ki je kazal, češ, to je pač grad, ki obvladuje, bi rekel, ta del dežele. Da je bil grad že od samega začetka zasnovan zelo veliko potezno, potrjuje tudi podatek, da so Španhajmi piramido izbrali za nov sedež svoje posesti. Ta je bil dotlej v nekaj kilometrov oddaljenem gradu Hompoš v današnjem Razvanju. Grad Hompoš je nekak, bi rekel, predhodni gradu na piramidi, je seveda trikrat manjši, to je bila zelo mala zadeva, ampak Hompoš je nastal na enem območju, ki je bilo, bi rekel, dokaj že civilizirano, urbanizirano. Šlo je, bi rekel, za en malo večji stolp na pravokotni tlorisni površini, je imel pa zelo stabilno zidane stene. Takšne zidave praktično kot tu ne najdemo zlepa, v tem delu Slovenije in kaže nekak, da je bil lastnik kljub temu, da ni izgradil nekaj velikega gradu, zelo ambiciozen. Po zahtevnosti in kakovosti gradnje se je v tistem času s Hompošem lahko primerjal le prvi mariborski grad. Gre za eno tako zelo lepo, masivno gradno iz pohorskih prakamenin z ogromnimi kamnitimi kosi. Vidimo celo, nekateri deli kamna so postavljeni tako malo poševno, strokovno temu rečemo, zidava v obliki ribje kosti. No in takšni zidovi so nastali res v tistem prvem obdobju, ko je bilo zidanih stavb zelo malo in so tisto, kar so pozgradili, je pa bilo zelo solidno in zgrajeno, bi rekel, tak za 1000 let, kot vidimo tu. Da bi čim bolje izkoristili naravne danosti, so grad prilagodili obliko igriča, zato je bil nepravilne petkotne oblike. S treh strani so ga varovala strma pobočja in dvojno obzidje, severno stran pa sta ščitila še notranji jarek in mogočen obrambni stolp. Ta stolp je bil najbrž visok, okrog 5 etaž, zgrajen najbrž na neki kvadratni tlorisni površini, v izmeri bi rekel 10x10 metrov. No in strokovno takim stolpom rečemo propugnakoli, se pravi stolp za bitko, stolp za boj, izpostavljen stolp, ki je varoval grad na najbolj ogrožene mesto, tam, kjer bi sovražnik lahko najprej prodrl do grajskega jedra. Kljub temu, da so v novo utrdbo vložili veliko truda in pričakovanj, pa je mariborski grad začel izgubljati veljavo že takoj po Bernardovi smrti, ko je takratni krčevinski grič prešel last otokarja Trangavskega. Skupaj z gradom je otokar dobil tudi naselbino, ki se je pod njegovim okriljem hitro razvijala. Tako lahko že leta 1254 ugotovimo, da je Marburg postal mesto. Lahko bi rekli, da je nad gradom viselo nekakšno prekletstvo, saj v prihodnjih stoletjih nenehno prehajal iz rok v roke, v listinah pa je mogoče zaslediti vsaj 15 različnih lastnikov. Mesto pod gričem pa se je med tem vse bolj razvijalo in kmalo dobilo tudi nov mestni grad, ki je utrjeval severozahodni del obzidja, obenem pa je bil tudi udobnejši za bivanje. V stari grad so se umaknili le še pred napadi in obleganji.
grad, pred katerim zdaj stojimo, Mariborski mestni grad, mu radi rečemo, je bil zgrajen s popolnoma drugačnimi razlogi kot grad na piramidi. Medtem, ko je bil grad na piramidi obrambna stavba, je v mestu tale grad bil v bistvu upravno poslopje zemljiškega gospodstva, spodnjega Maribora imenovanega. Poleg tega je v 15. stoletju Gornji grad, kot so odslej imenovali utrdbo na Griču, poškodovalo uporno plemstvo. Dobro desetletje kasneje pa so ga napadli še Madžari z Matijo Korvinom oziroma legendarnim kraljem Matjažem na čelu. A kar še tako huda vojaška sila ni zmogla, je uspelo naravi. Leta 1528 je v grad udarila strela in požar je dodobra uničil že tako precej poškodovano in dotrajano utrdbo. Sredi 16. stoletja pa so mu dokončen udarec zadali še Turki. Vendar pa so morala miniti kar 40 letja, da so nekdaj mogočen grad ponovno postavili. Čeprav so ga zgradili na starih temeljih, je dobil popolnoma novo podobo, saj je po obnovi, bolj kot na utrdbo, spominjal na mogočno stanovansko poslopje. Konec 16. in v začetku 17. stoletja je v gradu sprva bivala vojaška, nato pa še mestna straža, ki pa za grad nista pretirano skrbeli. Zapis v listini iz leta 1611 nam slikovito prikazuje tedanje razmere. Grad je pust in gol, trleze na kup. Glavni zidovi in oboki so tako razpokani, da bi jih bilo potrebno podreti do tal. Vrata so brez ključavnic, peči in okna razbita. Zidove je ceniti na največ 25.000 goldinarjev. Rešitev je prišla šele dobro stoletje kasneje, v podobi grofa Franca Brandisa, ki je kupil opusteli in razpadajoči grad. A na mesto obnove Brandisi grad po nekaj desetletjih raje porušijo. V spomin na stari grad postavijo na ruševinah kamnito piramido, ki da Griču današnje ime. Vendar pa jo kmalu razruši strela in to spet sproži govorice o prekletstvu gradu. V 19. stoletju na vrhu postavijo kapelico in od tedaj so, morda po zaslugi device Marije, morda pa zaradi uporabe strelovodov, ostanki prvega Mariborskega gradu popolnoma varni. Tako so tekla leta in stoletja. Okoliški prebivalci so z Griča počasi odnašali grajsko kamenje za gradnjo svojih hiš, porabili pa so ga tudi za obnovo graščine Betnava in dozidavo cerkve v Kamnici. Sčasoma je na vrhu Griča ostal le še star, napol porušen vodnjak in nekaj kamnov, ki jih je preraščalo grmičevje. Spomin na mogočen grad pa je vse bolj bledel. Dokler ga ni po dveh dolgih stoletjih znova obudila skupinica nadebudnih arheologov, ki so sredi 80. let prejšnjega stoletja po več letih čakanja končno dobili dovoljenje za poskusne izkopavanja na piramidi. Takrat nam je občina Maribor Otož je na inicijativo gospoda Požavka, se pravi našega zunanjega sodelavca statika, ki je dolga leta delal na takratnem spomeniškem varstvu, pač ugibala, kaj pravzaprav dogaja, kaj je na tem grajskem hribu. Po virih je bil tu grad, ampak do takrat se ni vedelo, kakšne so ostaline, če so ostaline in v kakej meri so ohranjene. Vendar pa so izkopali le 10 arheoloških orientacijskih sond na grajskem platoju in na mesto bogatih zakladov našli samo nekaj fragmentov keramike. Zanimiva je ta prva faza, poselitvena faza. Če odzamemo samo kasnotično poselitev, ki je pravzaprav popolnoma novo ugotovitev, se pravi, da lahko iščemo na tem prostoru naselbino iz 4. 5. stoletja, ko so se omaknili iz teh zavetnih ravninskih leg. In potem seveda ta prva utrdba, prva naselitvena faza, se pravi ta trdnjava Marburg dejansko, katere ostaline so bile izjemno dobro ohranjene na globini 1,20 m. Izkopavanja so v Mariboru povzročila pravo euforijo in grad je po skoraj tisočletju zatišja znova pristal v središču pozornosti.
ker je to neposrednji okolici Maribora oziroma nad Mariborom, je bil odziv strokovne in laične javnosti izredno velik. Ljudje so prihajali na piramido, spraševali, se ogledovali, vsi so se zelo čudili teh ostalinam, ker nihče pravzaprav ni vedel, kaj skrivajo tla pod to rušo. Takrat so ponovno oživele tudi govorice o skrivnem hodniku, ki naj bi bil nekje pod ruševinami starega gradu. Domišljijo meščanov so še bolj razumeli delavci, ki so med urejanjem južnega pobočja piramide, tik pod površjem, odkrili ostanke domnevnega podzemnega roba. Že stoletja med prebivalci Maribora kroži legenda, da obstaja v bistvu rov, ki povezuje grad na piramidi s mestnim gradom. To se je v tistem času za nas zdela, za nas mlade nadobudne pustolovce ali pa lovce na zaklade. Odlična ideja, ne? Teri, ki ga je bilo potrebno podrobne predelati, ne? In tako se je pred dobrim desetletjem zbrala skupina mladih raziskovalcev, ki so se odločili skrivnost skrivnega hodnika podrobneje raziskati. Smo se v tistem času potem seznanili tudi z neko listino, ki dejansko dokazuje obstoj tega rova, ki pa naj bi se nahajal prav tu v tem krajskem vodnjaku na piramidi. Mnogi domnevajo, da se vhod v skrivni hodnik začenja prav tukaj, v tem grajskem vodnjaku. Gre namreč za edini del gradu, ki je ostal praktično nedotaknjen od izgradnje utrdbe pa vse do današnjih dni. Temu v prid govori tudi dejstvo, da je mestni grad, postavljen skoraj na tanko pod starim, v ravni črti, kar bi graditeljem omogočalo najkrajšo, pa tudi najbolj funkcionalno pot skrivnega hodnika. No, približno tukaj, meter pod površino, pod mano se neposredno nahaja obok tistega znamenitega rova, ki še vedno buri duhove. Pred približno desetletjem smo se mladi nadobudneži spustili v ta vodnjak, niti arheologi se pred nami tega niso in za nami tega niso storili. Mi smo vodnjak delno odprli, seveda smo pogledali. Seveda, mi smo bili tudi radovedni, skušali smo malo odpreti, vendar takratnih danostih to seveda ni bilo možno dejansko zaključiti, ali rov je, ali ni. Ko so ob zaključku izkopavan arheologi temelje gradu zaradi boljše ohranitve znova zasuli zemljo, so z betonsko ploščo prekrili tudi stari vodnjak. Z leti pa se je kamenje ob robu vodnjaka začelo krušiti in skrivnost podzemnega hodnika se je končno začela razkrivati. No, nahajamo se pred grajskim vodnjakom. Tukaj je nekoč bil vhod, v katerega smo se potem tudi mi spustili. Vodnjak je približno globok 6 metrov. Malo je zasuto, tako da se točno ne ve, kakva globina je. Govorice obstajajo, da naj bi približno na 8 metri globine bilo neko skrivališče in skladišče za nujne primere. Vse pa približno meter pod površino, oziroma meter pa pol nad najvišjo točko vodnjaka, začne obok, ki kaže v tisti smeri proti mestu. Obok je približno 3 metre visok in 2 metra širok, je pa po metru pa pol globine zaziden. Čeprav je večina strokovnjakov in zgodovinarjev kljub vsem tem dejstvom še vedno prepričana, da je bila gradnja skrivnega hodnika v tistih časih zaradi tehnične nerazvitosti skoraj nemogoča, pa ne smemo pozabiti, da se vsaki še tako neverjetni zgodbi skriva tudi zrno resnice. Tehnične možnosti v tem času, če se to pogledamo, ne, so bile v bistvu izredno majhne za takšno gradnjo, ne,
ki je bila pa popolnoma neuporabna. Ne? Glede na paralele bi težko sklepali, naj vem, da dokaj, da se ne dokaže, ga lahko tudi imamo v mislih. V preteklosti ne, danes pa gotovo bi to zmogli narediti z tehničnimi dosežki našega časa. Mislim, da si jo mogli skriveni hodnik sami skupati. Skrivnega hodnika torej še niso našli, so pa arheologi odkrili zelo dobro ohranjene temelje in tako je grad prvič po dolgih stoletjih znova ustal v vsej svoji veličini, vsaj na skicah in na črtih sodobnih raziskovalcev. Sama tlorisna zasnova se je hotela nekako prilagoditi enemu pravilnemu pravokotniku, ampak čisto zaradi izoblikovanosti te vzpetine to ni čisto šlo, tako da so en vogal malo posneli in imel grad na koncu peterokotno zasnovo, ampak vse skupaj je delovalo, kar bi rekel, dokaj ortogonalno za pogleda iz doline, kot ena taka kubična gmota na hrivu, ki je seveda za to svojo pojavo dvonadstropno stavbno gmoto nadaleč obvladovala to področje. Dolgo pozabljen in po zaslugi ekipa arheologov ponovno oživljen grad, brez katerega Maribora morda danes sploh ne bi bilo, je meščane tako očaral, da so mariborski občinski možje celo začeli razmišljati, da bi po starih načrtih na piramidi znova postavili grad. A dalje od zamisli niso nikoli prišli. Morda pa bo z uporabo sodobne tehnologije prvi mariborski grad kdaj znova zaživel. Posebna tehnika tridimenzionalnega skeniranja namreč med drugim omogoča tudi rekonstrukcije takšnih objektov, ki so z obličja zemlje izginili že pred davnimi stoletji. Digitalno 3D skeniranje omogoča zajem realnih 3D oblik. Predvsem je zelo pomembno zajem kompleksnih oblik, ki jih z klasičnimi meritvami ne moramo zajeti. Najprej je potrebno objekt oceniti, seveda to je pomembno iz več vidikov in sicer prvič najprej v kakem okolju je, ali je to v naravi ali je kje v zaprtem prostoru, potem kakšna je njegova velikost in pa potem kakšna je njegova barva oziroma ta površina, ki jo skeniraš. Sama rekonstrukcija objektov, ki deloma še obstajajo, poteka tako, da najprej zajamemo stanje, ki je, in potem na osnovi literature, ki obstaja, ki je dosegljiva in strokovnih mnenj in nekih podlog, torej se lotimo te rekonstrukcije. Če pa nimamo nobenih fizičnih osnov, moramo pa seveda zbrati za rekonstrukcijo torej neke slikovne materiale, tekstovne materiale in seveda strokovna mnenja. Po nastavitvi vseh parametrov vzamemo skener, se odmaknemo nekje 30 cm od objekta in pričnemo z samim potekom skeniranja. Torej obstajajo več vrst skenerjev, ki lahko skenirajo objekte na razdalji 1 km, 300 metrov, 100 metrov, lahko na 2-3 metrih, na pol metra, ali pa celo za nekaj desetink velike modele. Po obdelavi v programskem orodju zapišemo v formatu, ki opisuje poligonsko površino. V samem programskem orodju za 3D print potem program razreže to datoteko na določene lejere oziroma sloje in sloj po sloju kot podatek pošilja na mašino oziroma na 3D printer, ki potem sloj po sloju gradi z materiala, ki pač ga želiš uporabiti. Tako bi se tudi sodobni Mariborčani lažje uživeli v čase graščakov, ki so z izbiro piramide za svoje bivališče mesto ob Dravi omogočili, da se je razvilo v Maribor, kot ga poznamo danes.
Nihče ne more zagotovo trditi, kaj vse se še skriva v podzemlju piramide. Arheologi so pred dvema desetletjama odkrili le majhen del celotnega kompleksa, ki ga je več stoletij pred radovednimi pogledi zakrivala zemlja in gosto grmičevje. Morda pa bodo po starih načrtih grad kdaj znova postavili. In morda se bo kdaj našel kakšen nadebuden raziskovalec, ki bo končno odkril hod v skrivni hodnik. Do takrat pa ostaja skrivnost gradu na piramidi še naprej nepojasnjena.